Pozdravljeni. O tem, kaj prostovoljno delo pomeni, koliko koristno je za stare in kakšna je vrednost prostovoljnega dela starih, je veliko izrečenega in napisanega. Zato bom predstavila svoj širši pogled na vlogo civilne družbe in prostovoljnega dela v starajoči se družbi. To je pogled 85-letne, torej stare ženske, ki desetletja deluje kot prostovoljka. Torej, to je moja osebna izkušnja, osebna razmišljanja. Čas koronavirusa je obudil interes za prostovoljno delo, za solidarnost, za odnose in soodvisnost med posameznikom in skupnostjo in seveda še posebej za povezave med prostovoljnim delom in starostniki. To je razumljivo, ker so stari v pričujoči epidemiji najbolj ogrožena skupina prebivalcev in ker veliko starih v teh okoliščinah potrebuje moč drugih za vsakodnevno preživetje. A ne glede na sedanjo situacijo, je prostovoljno delo tesno povezano z demografskimi spremembami in starajočo se družbo. Veliko in naraščajoče število starih ljudi pomeni na eni strani več potreb v človeških resursih za zagotavljanje oskrbe starih. Pomeni pa tudi nove potrebe, kot so potrebe po človeški družbi in izkazovanju prijaznosti in posledično tudi terja nastanek novih poklicev in novih vrst delovnih mest. Po televiziji sem pred časom poslušala oddajo o poklicih prihodnosti, in med temi poklici je bil tudi poklicni prijatelj. To se pravi oseba, ki je zaposlena, plačana za prijateljevanje in drobne usluge starim osebam. Mnogih potreb vse večjega števila starostnikov in vse starejših starostnikov država in njene institucije ne krijejo in ne bodo krile v prihodnosti. Razlogi so in bodo različni, sklepi odločevalcev glede porazdelitve denarja v budžetu, pomanjkanje razpoložljivega denarja, primanjkljaj človečnostne komponente v delovanju institucij pomoči, nezmožnost zadostiti emocionalnim potrebam starih ljudi po človeški toplini in še mnogi drugi. Potrebna je in potrebna bo aktivacija resursov iz socialnega tkiva in civilne družbe. Na drugi strani več starostnikov pomeni tudi več razpoložljivega prostega časa, velikega števila oseb, v mislih imam zdaj seveda stare osebe, oseb z znanji, izkušnjami, energijami, ki lahko koristijo družbi, pa tudi krijejo potrebe lastnega izseka prebivalstva. Tretja razsežnost povezav med starajočo se družbo in prostovoljnim delom je, da stari ljudje sami potrebujemo lastno delo in delovanje v korist drugih in skupnosti kot vir osmišljanja svojega življenja, kot možnost ostati javno dejaven in vključen, povezan z drugimi in s skupnostjo. Ob tem še to, stari smo pripravljeni delati, a mnogi nimajo priložnosti, nihče ne pokaže interesa za njihovo delo, če tudi bi lahko bilo še kako koristno. S tem, ko jim oduzamemo možnosti dela za druge in skupnost, jih dodatno izključimo, ponižamo na socialni lestvici. In to dogajanje me spominja, ker delam veliko z begunci, na naš odnos do beguncev, ki jih v psihološkem smislu dodatno prizadene ali pa potopi to, da ne smejo delati, da izgubijo tudi svoje socialne vloge in postanejo niko in ništa, kot so govorili begunci iz Bosne v zadnjih balkanskih vojnah. Toda omogočiti prostovoljno delo starim ni le zadeva človekoljubnosti, je tudi zadeva ekonomičnosti in ekonomije, saj lahko veliko koristnega prispevajo k družbeni dobrobiti. Navedla bom primer. Obiskovala sem gospo v domu za ostarele in ta gospa je rekla, joj, komaj čakam, da bodo prinesli brisačke, da jih bom zlagala. In res se je
Okrog petih pojavila medicinska sestra, ki je prinesla eno veliko culo brisač iz pralnice, in ta gospa je potem 2 uri zlagala brisačke. In mi je rekla, ne veste, kako mi dobro dene, da vsaj nekaj koristnega in smiselnega naredim. Zdaj, seveda, gledano z pozicije zakonodaje ali pravil delovanja institucij, bi lahko rekli, to izkoriščanje dela oskrbovancev. Gledano z pozicije te gospe, ki je imela privilegij, da je lahko zlagala brisačke, je pa to dobro delo, ki ji je pomagalo. Ob prepoznani nujnosti in koristnosti prostovoljnega dela za stare in prostovoljnega dela starih, seveda velja, da je država, to je pravna vodstvena struktura družb, dolžna poskrbeti za stare. In res, države imajo svoje strategije dolgožive družbe. Slovenska strategija se mi zdi kar dobro razdelana. Seveda pa so strategije na papirju eno, njihova realizacija pa drugo. Ali pa pogosto dolgo traja, da se realizirajo in medtem se starim ljudem dogajajo manj lepe reči. Pa tudi naj parafraziram Kennedyja, če neka družba želi rešiti težavo, ne zadošča, da se zgolj sprašujemo, kaj bo država naredila za nas, temveč tudi, kaj mi, kaj jaz lahko naredim za reševanje problema. To vprašanje je na mestu vse zaradi teh razlogov. Prvi je ta, da država to sem jaz, to smo mi, vsaj naj bi bilo tako v demokratičnih družbah. Drugi razlog pa je v tem, da formalna pomoč in formalne institucije največkrat ne morejo zadostiti mehkim, a življenjsko pomembnim potrebam po človečnosti in človeški bližini. Nikakor ne trdim, da ni človečnosti in dobrote v državnih institucijah ali pa zasebnih institucijah. Vendar gotovo obstaja, toda dva pomisleka sta pri tem ali pa dva zadržka pri tej ugotovitvi. Prva je ta, da je ta prijaznost, dobrota, človečnost v dokajšnji meri slučajnostna, odvisna od posamezne zaposlene osebe, od osebe, na katero naletiš, pri tem imaš lahko večjo ali manjšo srečo. Hvala Bogu, takih oseb je v javnih zavodih in službah še veliko, mislim, takih dobrih. Vendar ne dovolj, da bi zadostili potrebam starih, ki so od njih odvisni. Kakorkoli, skrb za stare ljudi, še posebej mehkega dela skrbi, to je emocionalnega, psihosocialnega, dostojanstvenega, si ne moremo predstavljati brez angažiranja civilne družbe, ljudi kar tako in to ljudi vseh starosti. Civilna družba, socialno tkivo, prostovoljci so torej pomemben resurs blaginje starih. Nudijo lahko poleg duševne podpore in socialnih stikov tudi mnoge praktične rešitve in so zakladnica modrosti vsakodnevnega življenja. Mnoge med njimi so naravne zdrave pameti, a začuda neodkrite s strani institucij. Proizvedejo pa lahko tudi bolj znanstvene, socialne in tehnične inovacije. Sociologi govorijo o znanosti civilne družbe, ki jo uradna znanost ne prepoznava. Hočem povedati, da resnično civilna družba je tudi generator, izvor mnogih originalnih, novih rešitev, ki lahko vplivajo na kakovost življenja starih. Torej ne samo generator dela, človeških energij, človeških resursov. Široko vključevanje civilne družbe ima še druge širše učinke, ki so pomembni za kakovost življenja starih ljudi. Namreč ozavešča skupnost, kritično maso ljudi v skupnosti o dejstvu, da so stari ljudje, mogoče se vam zdi čudno, ampak mnogi na to pozabljamo ali pa smo pozabljali, da jih bo vse več starih ljudi in da bodo tudi oni stari. Še bolj stari, kot so današnji stari, ker se življenjska doba podaljšuje. No, ob tem se spomnim svojega malega vnuka,
ki se je nekoč postavil pred mene in me vprašal, Anica, a bom tudi jaz kdaj tako star in tako debel kot ti? Dobro, pri 4-letnem otroku to še razumeš v to vprašanje, ampak naj pošteno povem, da pred nekaj desetletji sem tudi jaz mislila in to dolgo časa mislila, da svet starih ni moj svet in da tako rekoč nimam nič z njim popraviti. Vključevanje čim večjega števila državljank in državljanov v takšna ali drugačna prizadevanja za dobrobit starih ni le aktiviranje človeških virov. Pomeni tudi razbijanje skrbečega sožitja s starimi, občutljivosti in odzivnosti, družbe za njihove potrebe, spreminjanje stališč do staranja in starih in ne nazadnje tudi vlaganja v zagotavljanje lastne dobrobiti, ko se bo starim zgodila starost. Zato mislim, da bi tudi v državnih strategijah kazalo posvetiti več pozornosti temu, kako aktivirati socialni kapital skupnosti za skrb in sožitje s starimi in kako razvijati strategije sinergij med obema sektorjema, državnim in civilno-družbenim. Pa seveda tudi kapitalskim, ne smemo namreč pozabiti, da živimo v svetu, v katerem je kapital malo da nemočnejši od države. Kaj to konkretno pomeni? Navedla bom primer z mojega področja, jaz sem otroška psihiatrinja, ukvarjam se tudi z vprašanji vzgoje, socializacije, mladih za prosocialno vedenje in solidarnost. Vidite, v sedanjem času se mi zdi, da je, hvala Bogu, interes vzgojno-izobraževalnega sistema za ugrajevanje vzgoje za prosocialno vedenje, vzgoje za kulturo spoštovanja drugega in pomoč drugemu, da je porasla. Vse več je želja za izvajanje nekih delavnic, predavanj za šolske delavce. In mislim, da je ta interes lahko dober nastavek za trajna sistemska vzgoja prizadevanja tudi za razvijanje prosocialnega vedenja otrok in mladih, tudi do vseh ljudi, ampak tudi do starih. Skratka za vzgojo neke kulture, spoštovanja in sodelovanja s starimi. Jaz sama sem stara mama in seveda kot mnoge druge stare mame in stari očetje sem v tej situaciji ločena od svojih vnukov, jih ne vidim. In me neskončno razveseli, če se kdaj kdo spomne in me pokliče. In mislim, to je recimo in tak lep primer navajanja otroka na empatijo, sočustvovanje s starimi in tudi odzivom na potrebe starih. Preprosto otrokom rečemo in svetujemo naj po telefonu pokličejo babico ali dedka, govorimo o tem, kaj to pomeni babici in dedku. In se mi zdi, da je recimo to tak lep praktični primer, kako navajamo otroke, da mislijo na stare in da se potrudijo, da nekaj dobrega naredijo za nje. Zdaj, kar zadeva besednjak. Najbrž ste opazili ali pa vas je zmotilo, da v svojem nagovoru uporabljam pridevnik star, stari, stara. Ta beseda kot njene izpeljanke so dobile v današnjem času slabšalni pomen. Govorimo o starejših občanih, o tretjem življenjskem obdobju, o seniorjih. Bog ne daj, da izrečeš besede star ali starec ali starka. In ni lepo, da tako rečeš o sebi, pričeli ti bodo dopovedovati, koliko let življenja imaš pred seboj, da je važno, kakšen si po duhu, ne po letih. In še bolj te bojo pa zamerili, če boš počel govoriti o lastni smrti. Sprememba zaželenega in primernega besednjaka na področju starosti odraža sedanji prevladujoč odnos do starosti. Starost pojmujemo kot stanje posebne ranljivosti, nemoči, degradacije, malodane bolezni, o katerem je treba govoriti previdno, da ne bi prizadel osebe, kateri se dogaja starost.
Zanimivo, podobna diskriminacija se odraža glede revščine revnih v jeziku. Prijateljica me je pred kratkim po spletni pošti vprašala, ne vem, kako naj napišem revni. Pač napišeš revni, ampak to ni v redu. Na nek način ni umestno, je lahko celo žaljivo. In zelo spoštovana kolegica mi je na nekem predavanju, ko sem govorila o otrocih in revščini, me je opozorila, da ne smemo uporabljati besedo revni otroci, ampak otroci in družine iz nižjih socioekonomskih okolij oziroma z nižjim socioekonomskim statusom. Primerjava z besednjakom revščine in besednjakom starosti pravzaprav ni stran pot ali odklon od naše teme. Namreč revščina še kako sodi v razmišljanje o starosti, ker je sestavina starosti mnogih ljudi in slabša kakovost življenja mnogih starih ljudi. Torej, če se vrnem k besednjaku, stare ljudi, ki živijo v revščini, bi morali, če smo politično korektni, imenovati starejše osebe z nižjim socioekonomskim statusom, kar seveda zveni mnogo manj obremenjujoče, bolj higienično, kot če rečemo stari revež ali revna starka. No, kakorkoli, jaz sem še iz stare šole, ko se je še smelo uporabljati pridevnik star, stara, in ko govorim o sebi, pravim, da sem stara, če tudi to mnogim ni všeč. In še ena misel o prihodnosti, ki se navezuje na socioekonomski status starih, naj bom tudi jaz politično korektna. Vse več bo izumov, tehničnih, digitalnih, ki bodo lajšali pomanjkljivosti in težave, ki jih prinaša staranje. Eksoskeleti, vsadki v možgane, upam, da tudi robotki, ki bodo menjavali plenice. Vprašanje je seveda, kdo si bo to lahko nabavil. In z oko na srce ni prav obetavnih izgledov, da bomo v dogledni prihodnosti odpravili naraščajoče socialne razlike. Naj priznam, robotke za menjavo plenic sem sama izmislila, nisem brala o njih in veliko razmišljam o njih. Sprašujem se, kako to, da ob vseh izumih povezanih z raziskovanjem vesolja in pristankom na Mars, znanstveniki niso izumili za potrebe domov za stare, prijaznega robotka, ki bi menjaval plenice. Ob vsem spoštovanju vrednosti človeškega stika bi si vendarle želela imeti zamenjeno plenico vsakokrat, ko se mi kaj zgodi, pa če tudi to opravi robot. Morda je odgovor na vprašanje, zakaj nimamo robotkov, takih robotkov v tem, da tisti, ki odločajo denarje za raziskave, ne bodo potrebovali robotka in si bodo lahko plačali menjavanje plenic. Odnos do starih seveda oblikuje v veliki meri tudi družbene spremembe. Ekonomske in družbene silnice ter ideologija neoliberalizma niso naklonjene nam starim in v tej stvarnosti moramo in bomo vsaj v doglednem času morali delovati in umestiti svoja prizadevanja za izboljšanje položaja starih v naši družbi. No, ob tem se spomnim nekega zapisa dr. Pirtoška, v katerem pripoveduje o tem, kako je v sobi imel dva pacienta, dva bolnika. Eden je bil Slovenec, drugi pa je bil z Kosova doma. Slovenca so zelo na kratek čas obiskovali otroci, ne vem, če celo mi pisalo, da vsak drugi dan, med tem, ko osebo bolnika s Kosova, so jo pa vsak dan obiskovali in to več ljudi, ki so dolgo časa ostali ob njem. To je res, mislim, navade so različne v različnih deželah, odvisno od njihove preteklosti in odvisno od sedanjega stanja družbenega razvoja, ampak tudi na Kosovu se stvari menjajo, jaz veliko tam delam in naj povem tudi jaz v ilustracijo zgodbo,
Nekoč sem mlademu kolegu, otroškemu kirurgu, pripovedovala, da sem se, nekoč to je pred 10 leti, da sem se prijavila za dom, v dom za ostarele in se je začudil in rekel, kako to? Mi smo imeli starega očeta, ki ga je zadela kap, in ker sem med mnogimi otroki jaz bil edini moški otrok, sem jaz moral skrbeti za njega in ga čistiti. Takrat še nismo imeli gumijastih rokavic in sem ga z golimi rokami čistil, ampak nikoli nisem bil zaradi tega nesrečen, nezadovoljen, nasprotno, bil sem ponosen, da sem jaz skrbel zanj in še zdaj mi je dobro, ko se spomnim, da sem jaz bil tisti, ki mu je omogočil, da je bil čist. Torej je pa res, da tudi zdaj, tudi na Kosovu zdaj gradijo domove za stare in se situacija spreminja, ker vse več otrok ne more skrbeti, ker delajo kot migranti v Švici, v Nemčiji, drugi pa spet ne morejo skrbeti zato, ker imajo celodnevne zaposlitve, tretji pa tudi, ker mislijo, da ni njihova dolžnost skrbeti za starše, ki jih lahko dajo nekam drugam v oskrbo. To, kar tudi pri nas seveda večina ljudi misli. In zdaj naj zaključim. Res je, prostovoljci, prostovoljno delo lahko storijo veliko, koristijo veliko starim. Toda osnovna odgovornost skrbi zanje je na družbenih strukturah, vodstvih, za katera smo se odločili, na ljudi, ki smo jih izvolili v parlamente in postavili na mesta odločevalcev. Vendar se mi zdi iluzorno, da bo država naj bo še tako plemenita, lahko rešila vprašanja kakovosti življenja starih. Zmanjkalo ji bo denarja, soočila se bo z interesi kapitala, z jaz vrednotami in neoliberalnimi ideologijami. Zato je poleg državnih sistemov in seveda zasebnih sistemov, pa bodo dosegljivi le manjšemu številu ljudi, zaščito starih in kakovost življenja starih, potrebno za življenje starih in kakovost njihovega življenja, potrebno razvijati strategije zagotavljanja tega v socialnem tkivu v skupnosti. In še čisto za konec, ker sem po naravi kljub svojim letom še vedno aktivistka, pred kratkim me je novinarka vprašala, kaj so moji vzgibi za opravljanje prostovoljnega dela. Odgovorila sem, da delam, delujem, ker čutim odgovornost do socialnih dogajanj, ki povzročajo stiske ljudem, iz sočutja, ker želim v času življenja, ki mi še preostaja, narediti še kaj dobrega, pomagati. Pomagam, da bi povrnila dobro, katerega sem jaz prejela od drugih, da bi se odkupila za vse, česar nisem storila za dobro drugih, pa bi lahko storila. V zadovoljstvo mi je, da uporabljam koristno za druge svoje znanja in izkušnje, ker mi prostovoljno delo zapolnjuje in osmisli življenje. Moje sporočilo, torej ti vzroki, ki jih navajam, mogoče zgledajo egoistični, vsaj ta zadnja polovica, ampak ne vidim v tem nič slabega. Moje sporočilo in spodbuda starim ljudem je, prizadevajte si za dejavno življenje, iščite možnosti za delovanje v korist drugih in skupnosti, od tega boste veliko dobili tudi zase. In pri tem ne mislite, da morate narediti velike stvari ali učene stvari, ali da niste dovolj usposobljeni za neko delovanje. Majhne reči lahko drugemu veliko pomagajo, zlasti če so del njegovega vsakdana. No, drugi apel je namenjen ne starim ljudem, tudi vi boste stari, starejši od nas, današnjih starostnikov, ker se življenjska doba podaljšuje. To ni grožnja, to je stvarna ugotovitev. In ko spreminjate stališče in odnosa in vedenje do starih in razvijate oblike in sožitja s starimi, vlagate tudi v lastno prihodnost. In apel organizacijam civilne družbe, še posebej prostovoljskim nevladnim organizacijam, ustvarjajte čim več spodbud in priložnosti za prostovoljno delo starih.
Za zavode, v katerih živijo stari ali službe, ki skrbijo za pomoč starim, ki ostajajo v svojih domovih, poskušajte zapolniti prosti čas starih ne le z družabnimi ali miselnimi vajami. Ugradite v programe dejavnosti, od katerih bodo drugi imeli kako korist, kar bo poleg razvedrila in krajšanja časa dodalo njihovemu življenju vrednost in smisel. In apel odločevalcem na ravni države, poleg prizadevanj za udejanjanje strategij kakovosti življenja starih v dolgoživi družbi, vlagajte tudi v razvijanje sinergij med miselnostjo in delovanjem socialnega tkiva in delovanjem države in njenih institucij. To je vse, kar sem želela povedati. In za konec vsem starim in ne starim želim veliko dobrega in zdravja. Hvala.